To je oddaja, ki odpira oči. To je oddaja, ki je neusmiljena. To je oddaja, ki prejema mnogo pohval. Kako mnogo? Eno pohvalo imamo, eno pismo smo dobili. A lahko gremo še enkrat? Ne mnogo, ampak eno. No? Ta teden z Juretom Godlerjem se vrača v četrtek ob 21.50 na Planet TV.